biti. To niso samo barve na zidi. To je umetnina presihajoče duše, ki se sliši v podpisu. Ali si artist, ali si writer. Poznan ali nepoznan. Ali meče slike na ulico v galerijo. Ali zbereš dan ali noč. Če si sam ne pokažeš poti, ti je ne pokaže noben. Odraščamo kot samouki, kot socialni problem. Grafiti so umetnost, takrat je vandalizem. Človek čuti samo z očmi, ne pa da bi čutil umetno srcem. Ulične slike, ulična platna, ulični tatuj. Drobni črn sprej za improvizacijo, harmonično intonacijo, kot jo malo kdo tle vidi. Zberi si točko, poglej okolico in v parih sekundah moraš pustiti sled. Grafiti so zabava, ampak je treba misliti, da nas policaji ne dobijo. Preprosta je igra. V besedi je moč, v besedah je življenje. V barvi je veselje. Svobodo si moraš vzeti sam, ker nobeden drugi ti je ne nudi. Ko stopaš po temi, ne vidiš trpljenja, ampak svet odsev, ki se izliva iz pločevinke Montane in Beltona, iz vseh črnil in umazanih sredstev za označevanje. Hočem videti grafite kot lepe umetnine na steni. Fuck this shit. Grafiti so igra z barvo, ki jo zliješ na čim več vidnih placov. Tegi so izražene čustev, bolj kot si kdo misli. Ker v 5 sekundah izražiš jezo, veselje, svobodo, uporništvo in dokaz, da osnovne stvari so najboljše. Če nimaš rate poti, poišči si pot, ki ti bo v življenju prinesla marjetice in obilo najboljših stvari. Zato zapirajte, kolikor hočete, samo v igri smo še zmeraj.